V tokratni oddaji smo raziskovali Moskvo, ki je med najbolj priljubljenimi turističnimi destinacijami na svetu. Rusi imajo največjo državo na svetu, Kremelj, Babuške, Črnomorsko obalo, Kavkaške gore, dolgo potovanje s transsibirsko železnico, bogato kulturno dediščino in številne naravne raznolikosti. Zato imajo veliko turističnih vodičev. Ena od njih je tudi gluha Tatjana Trofimova, ki po Moskvi vodi gluhe turiste. Turistični vodič je nekdo, ki obiskovalcem razlaga kulturno in naravno dediščino kraja ter vodi oglede muzejev in drugih pomembnih znamenitosti.
Po podatkih Ruske zveze turistične industrije je leta 2019 Moskvo obiskalo več kot 22 milijonov turistov. Turisti poleg obveznega selfija na Rdečem trgu obožujejo veloblagovnico Gum, novi park Zarjadje, Tretjakovsko galerijo, med najbolj obiskanimi turističnimi točkami v Moskvi pa so še gledališče, cirkus in živalski vrt. Rusija je prijazna turistična država, ki si po mnenju popotnikov zasluži višje mesto na lestvici popotniških destinacij.
Na koncu vam bomo predstavili še nekaj zanimivosti glede slovenskega in ruskega jezika, ki so v pisni obliki podobne, le da so v ruščini napisane v cirilici. Gre za slovanska jezika, ki spadata v jezikovno družino indoevropskih jezikov. Tatjana vam bo v Kretnji pokazala besede, ki so v ruskem in slovenskem jeziku podobne.